Rdeči križ Slovenije, območno združenje Postojna Pivka v sodelovanju s kulturno-prosvetnim društvom Miroslav Vilhar Zagorje in občino Pivka prirejajo podpori Župnijske Karitas Pivka, občin Postojna in Ilirska Bistrica ter Centra za socialno delo Postojna in Ilirska Bistrica dobrodelni koncert za pomoč zaposlenim podjetju Javor, ki bo v četrtek 25. junija ob 19. uri v večnamenski dvorani Skala v Pivki. Javor Pivka DD je že 3 leta v prostovoljni likvidaciji, ki ni videti konca. Po prvomajskih praznikih so delavci vezanih plošč in laminiranega programa protestno ustavili delo, saj je bila stiska zaradi nerednega izplačevanja plač prehuda. O aktualnem stanju v nekdaj uspešnem podjetju smo se pogovarjali z Bojanom Kramarjem iz Primorsko-notranjske enote Zveze svobodnih sindikatov. Torej, kakšno je aktualno stanje v podjetju? Aktualno stanje je pač tako, da je prekleto malo, se oproščam izrazu, informacij, predvsem pa koristnih informacij za delavce. Neizvestno čakanje, kaj se bo zgodilo, kdaj se bo zgodilo, je tisto, ki najbolj verjetno posameznika v taki situaciji ubija. Jaz sem dobil v prejšnjem tednu informacijo, da naj bi v tem tednu, predvidevam pa tik pred praznikom, bil vložen predlog za prisilno poravnavo, kar naj bi bilo dogovorjeno med likvidacijskim upraviteljem Javorja DD, Banko Koper in pa vlagateljem, ki bi prevzel družbo vezane plošče d.o.o. Ta predlog naj bi bil proti utež vloženemu predlogu za stečaj. Hkrati, ko bi pa predlog bil vložen na sodišče, bi moralo biti predloženo tudi dokazilo, da so zadnje 3 plače delavcem izplačane. S tem bi bili v večji meri vsi dolgovi do delavcev poravnani, poudarjam v večji meri, in omogočena možnost ponovnega zagona proizvodnje. V tovarni je bil v preteklosti, to je bilo možno tudi videti, opravljen en pregled proizvodnje, opravljen temeljit razgovor z organizacijsko vodstveno strukturo v tovarni in tudi kadrovski presek je bil pogledan. Tako da iz tega zadnjega dela vem, da imajo v samih vezanih ploščah v tem trenutku premalo delavcev na razpolago, ki so še na plačilnih seznamih ali pa seznamih zaposlenih, da bi lahko tak obseg proizvodnje tudi opravljali, kot so ga pred zaustavitvijo. In to bi pomenilo za posledico, da poleg tistih, ki so še in niso podjetje zapustili po institutu izredne odpovedi, ki jo sam lahko da delavec, bili potrebni tudi delavci iz družbe, sosednje družbe Lamilirani program, ki je pa itak od 5. marca v likvidacijskem postopku. Koliko lahko izvemo o vlagateljih potencialnih, ki so vstopili v pogajanja? Ja, kot so meni poznane zadeve, poznam priimek in ime prvega vlagatelja, ki je potem v nekem trenutku izstopil iz igre. Poznam zaradi tega, ker sva tudi imela osebne kontakte. Za koga gre, se lahko pove? Tekavec Milan. Za drugega pa ne vem, priimka ne poznam, mi tudi ni bil povedan. Na koncu koncu med kot sindikalista tudi toliko v prvi vrsti ne zanima. Če bo uspešen ta dogovor, za katerega sem informacijo prejšnji teden dobil in se to realizira v tem tednu, potem bo toliko pomembnejše to vedenje potem v nadaljevanju, ne pa v sedanjem trenutku. Zakaj likvidacija traja tako dolgo? Lejte, na to vprašanje je možno z različnimi odgovori odgovarjati. Je to stvar tudi različnih interpretacij. Zakonodaja pač taka, kot je v naši državi, prostovoljna likvidacija,
po zakonu o gospodarskih družbah si jo lastniki omislijo sami. In v Javorju d.d. je to tudi tako pravno formalno steklo in še vedno teče, kar pa na drugi strani omogoča, da ta postopek nihče ne kontrolira, razen more biti veliki upniki, kot so na primer banke. Pri njih potem nastopi še en drugi moment, oni to samo spremljajo in dokler jim to knjigovodsko v njihovih bilancah predstavlja danes ali pa čez dve leti popolnoma enako zgodbo, ne vidijo velikega interesa po hitrem reševanju, jaz sem uporabil izraz reševanju, ne vidijo hitrega interesa po naučevanju svoje terjatve ali celo prodajanju. In tu je vsa tragika tudi zdaj delavcev vezanih plošč in laminatov, ki so se znašli po zaustavitvi dela po prvomajskih praznikih. Ta vakum bo čez nekaj dni, čez en teden približno 2 meseca trajal in to je tista agonija, ki se ne, v naši državi absolutno ne bi smela dogajati. Je pa to v predpisih problem, ker nihče v tej državi potem ne poskrbi po uradni dolžnosti, razen če nekdo močno upije v nebo, ne, da se potem nekdo zgane. Tudi država je imela vse vzvode, vse instrumente v svojih rokah, da bi v takih primerih, ko tudi v nadaljevanju produkcije preko hčerinskih družb nastajajo novi dolgovi, pa naj si bo do delavcev, naj si bo do drugih upnikov ali pa do državnih blagajn nekdo po uradni dolžnosti prej ukrepa, kot pa je to v primeru Javor. Jaz tu vidim ta večji problem, ne vidim problema v posameznikih, ki to delajo, ampak v sistemu, ki omogoča taka početja. No, Javor ima doma vse račune blokirane. Kam gre ta denar iz poslovanja? Denar iz poslovanja je absolutno teko že dolgo časa, odkar so v državi blokirani računi, na račune v Avstriji. In to je čisto zakonito. V zakonitem stanju je vsaka pravna oseba ali podjetje, če rečemo po domače v Sloveniji, ki to tudi pravočasno davčni upravi na ustreznem obrazcu obelodani in je z zakonskega vidika potem do države čist. Kako pa teče poslovanje, to je pol pa druga zgodba. Pa najmanj bi rekel pa je, da delavci ali pa sindikat smo ta zadnji v vrsti, ki bi lahko bili poklicani za to spremljanje, so pač v državi nekateri drugi. No, vemo, da so bili tam tudi kriminalisti, ste kaj seznanjeni s preiskavo? V zvezi s tem nimam nobenih informacij, tudi nobenih kontaktov do zdaj z mano ni bilo. V primeru nekaterih drugih razvpitih zgodb, ki smo jih imeli v naši praksi priliko imeti v preteklosti, pa so bile veliko večje firme, pomembnejše firme v nekih panogah. Če zelo konkretno zdaj povem, recimo Primorje Ajdovščina, tam smo bili kontaktirani, tam so se iskale informacije, tu pa ničesar. Ja, verjetno tudi nekak pogovor s stečajnim oziroma likvidacijskim upraviteljem je kar naporen. Doskrat je naporen, vendar more človek na osebni ravni, jaz sem probal to zagotavljati, na marsikaterem koraku more skočiti svoje kože ven, odmisliti svoje, bi rekel, neka svoja osebna videnja, počutja, občutja, pa poiskati neko optimalno rešitev za ljudi. Če si sposoben to preskočiti, potem je na koncu možen tudi dogovor in nekaj časa smo kar v redu sodelovali v zadnjih mesecih, zdaj pa bomo videli, kako se bo nadaljevalo. Torej, nekako se vendarle kaže svetla luč na koncu tega tunela tudi za delavce Javorja, če bo seveda prišlo vendarle do tega dogovora, o katerem ste prej govorili. Jaz bi bil zelo vesel, da se to realizira, kar je bilo napovedano, ker je trajanje te agonije že krepko predolgo. Za ljudi bi, delavce, če se pravilno izrazim, bi bilo
nekje optimalno, da je bilo to v enih 14 dnevih po 1. maju realizirano. Vleče se predolgo. Vleče se absolutno predolgo. Na drugi strani poznam obnašanja bank upnic tudi na drugih primerih, tako da me ta počasnost ne preseneča. Želel bi pa, da je hitrejše in želim, da se to realizira. Ker samo to bi dalo potem enih 20 delovnih mest še naprej za to okolje. Koliko je nekoč zaposloval Javor? Točne številke tudi jaz ne poznam za zgodovino, ma preko 1000. Ja, skoraj 1500 mislim, da je bilo. Danes jih je pa, če se štejemo vse skupaj, koliko? 120, kot imam podatek, jih je še v teh dveh družbah, brez furnirja in opažnih plošč. Hvala za izčrpne informacije. Prosim. Vas, spoštovane gledalke in gledalci, pa vabim k ogledu novinarskih prispevkov. Srečno. Minuli četrtek so v galeriji Postojnskega Tica odprli razstavo Gradovi se prebujajo Hasberg, avtorja Juana Pabla Maskija, ki je idejni oče in glavni motor projekta Fenix, s katerim skuša iz ruševino buditi nekdanje slovenske gradove. Maskijo, ki je potomec Slovencev iz Argentine, ljubezen do gradov goji že dolgo. Odkar sem bil otrok, vedno so me bili všeč gradovi. V Argentini jih nimamo, dobro, imamo kakšen dvorec 19. stoletja, ampak take srednjeveški gradovi, renesančni dvorci, to pa nimamo. Ne? Tako da sem se zaljubil od take stvari in zato ne ostanem tle v Sloveniji. Projekt Fenix je vzniknil v poštudijskem obdobju, ko si je Maskijo iskal redno zaposlitev in je, kot sam pravi, imel preveč časa. Pred Hasbergom je v 3D obudil že nekaj gradov, med njimi grad Školj in nekdani grad na Soviču. Ljudje mogoče ne vejo, kar imajo, ker so samo kamni. Tako vedno imam tak izgovor, ne, so samo kamni. Ampak v resnici, če ljudje bi se zanimali, ne, in iskali zgodovine in bi brali malo, mislim, zgodbe, ne, od legende tudi od Hasberga, bodo videli, da tam so živeli zelo pomembne rodbine in družine, kot na primer Egenbergi, Kobencli, Vindič Graci, tako da mislim, jaz na mojem mestu bi varoval, zaščitil, kar, mislim, tako kot se bi dalo, ne, take objekti, zato so ful pomembni. Raziskovanje gradu Hasberg pa je bilo nekoliko lažje, se je ta še relativno dobro ohranjen. No dobro, sem se pogovarjal s par vaščanov, ne, mislim ljudi, sosedi, oni so mi dali dosti podatkov, potem Igor Sapač, vedno moj kolega kastelolog tudi vedno mi pomaga, z načrti, stare slike in potem itak arhivi, ampak dobro, to je ena zadeva, ki traja res dosti časa, ker dokler ne najdem zadnji izdelek, jaz ne moram živeti mir, ne, mislim, ne moram spati, ne, zato sem ful natančen in iščem čim več podatkov, da čim lepo uresničimo ta lepa zgodbica. Ma, projekt sam je zanimiv, ne, vendar pa je vprašanje finančno, verjetno to ni, mislim, izvedljivo po moje, ne, ker v bistvu je tako, ne, tudi grad, tudi če bi ga obnovili, grad mora imeti neki namen, neki eno dušo, neki, mislim, pač vse imamo tudi gradove po Sloveniji, pa so prazni, pa ne vem, se vse sort vlagalo, pa v bistvu nekateri živijo, nekateri pa ne. No. Hasberg, enega najlepših baročnih dvorcev pri nas, so le nekaj dni pred zaključkom druge svetovne vojne požgali. Iz različnih govoric gre razbrati, da v planini dobro vedo, kdo je zanetil ogenj in tudi zakaj. Ogenj, ki je v nepovratno odnesel notranjo opremo, arhiv družine Vindišgrec, ki je bila zadnja lastnica gradu, pa ni vsega uničil. Bili so pa še
štekaduri, pa noter so bili kamniti kipi na stopnišču. Ne. Stopnišče je bilo še celo. Ne. Ja, danes ga ni, ne. Ga sploh ni videti, da bi bilo. Ne. Od zunaj so bili kipi. Prav ta glavni vhod je imel, se spomnim, dva vojščaka, levo in desno, ne, s sablami. In to je očitno, neki vandali so tisto prekucali in se je vse razbilo. Neke tiste štenge so ljudje odpeljali, škarpo so razmontirali, ker je bila kamnita. Ne. Tako da zraven je bila tista velika grajska štala. Ne. Tista štala se je uničila tudi s tem, ki so noter so bili stanovalci, to so bili te delavci, ki so delali v zadrugi in tako naprej. In so pač dobili stanovanje nekje drugje s tem pogojem od občine, da poberejo okna in vrata ven. Ne. In so v bistvu demolirali stavbo. Potem so prišli filmari, Viba film je dosti snimala tam, ne. So tudi kurli noter, so malo zakurli tudi. Ne. Tako da je stanje je bilo katastrofalno. Potem je počas ostrešje zlezlo skupaj. No, in ki je bilo to ostrešje palo skupaj, so tudi oboki padli narozen in je cel komplet stavbe padel na levo stran čez cesto, tako da je tudi en velik del škarpe porušeno še zdaj. No, tako da to je, kar je ostalo. Ne. In tisto, kar je ostalo, moramo zaščititi. Ščitenje kulturne dediščine pa je naloga vseh. Slovenci so prvi, te prvi za zaščititi in varovati gradovi. Je zelo težko, razumem, ker dosti ljudi imajo tudi izgovor v glavi, recimo kot denar, politika, ampak v resnici jaz se ful trudim povedati ljudi, učiti ljudi, da samo rabiš strast. Strast, potrpljenje, duh, ne, mislim, ker samo take stvari ti pomagajo, naprimer, rekonstruirati en grad v 3D in potem kasneje se uresničijo take sanje. Ne. Minuli teden se je v Postojni zbralo več kot 200 krasoslovcev iz 40 držav na 23. mednarodni krasoslovni šoli, ki jo je izpeljal Inštitut za raziskovanje krasa. To je mednarodna krasoslovna šola, klasični kras, ki ima letos temo jame in raziskovanje jam, to se pravi znanstveno in pa jamarsko raziskovanje jam in kako gre to med sabo skupaj. Program šole je sestavljen iz dopoldanskih predavanj in popoldanskih ekskurzij, kjer pokažemo udeležencem šole, ki jih je prijavljenih čez 230 iz 40 držav sveta letos in pokažemo jame in pa kraške pojave na klasičnem krasu med Postojno in pa Tržaškim zalivom. Jame so odigrale pomembno vlogo v človeški zgodovini, zato so tema raziskav že tisoče let, vendar so prva sistematična raziskovanja in utemeljeni zapisi znani šele iz 17. stoletja. V 19. stoletju, ko so se oblikovale mnoge naravoslovne znanosti in discipline, so jamska raziskovanja posameznikov in jamarskih organizacij postavila temelje jamarstva, kot ga razumemo še danes, kot študijo, kjer se raziskovanje jam, njihovo merjenje in znanstveno preučevanje prepletajo. Pol stoletja se je precej spremenilo in današnji raziskovalec stopa v jame bolje opremljen. Predvsem v, v opremi, ki uporabljajo jamari za lažje dostop do jame, boljša razsvetljava, boljša oprema. Ni več treba po lestvicah se spuščati v jame, ampak se lahko z različnimi tehnikami, po vrvnimi tehnikami v jamo spustijo. In tudi ljudje se bolj, ne vem, ukvarjajo z drugačnim pristopom, bolj športnim, kot so se včasih. Medtem ko v znanosti so šle pa tudi metodologije raziskovanj toliko naprej, da marsikaj novega vemo o starosti jam, o razvoju jam, kar je bilo pred 50 leti še sam bolj teorija in se je tudi bolj malo vedlo, se sedaj vedno več novih spoznanj prihajajo. Tako vemo, da so v Sloveniji naše jame stare več milijonov let, ki prej se je mislilo, da so vse iz zadnjih, recimo, par sto tisoč let stare.
Zadnji dan krasoslovne šole je bil počasnim pokroviteljstvom predsednika države posvečen 50. obletnici Mednarodne speleološke zveze, ki je bila ustanovljena na 4. Mednarodnem speleološkem kongresu, ki je potekal leta 1965 v Ljubljani in Postojni. Letos je šola posvečena jamam in njihovim raziskovanjem, predvsem zaradi tega, ker je letos 50. obletnica Mednarodne speleološke zveze, ki je bila ustanovljena v Sloveniji, in smo se zato odločili in že tudi nekaj časa nismo imeli na šolah tematike na temo jam, da bomo letos to pač predstavili. Predvsem nove dosežke v znanstvenem raziskovanju in pa nova odkritja, ki se dogajajo po celem svetu. Od najglobjih jam do dolgih, do potapljaških raziskav na Jukatanu bodo predstavljene. Potem pa bodo predstavljene pa tudi najnovejše raziskave med Planinsko in pa Postojnsko jamo, kjer skušajo slovenski potapljači jamarski povezati Postojnsko Pivko jamo, ki je del Postojnske jame, z Planinsko jamo. Za sedež Mednarodne zveze so izbrali Slovenijo, ker je bila na meji železne zavese med vzhodom in zahodom in ker je že tedaj obstajal Inštitut za raziskovanje krasa. Leta 2002 so Mednarodno speleološko zvezo tudi uradno registrirali. Njen sedež je na Titovem trgu v Postojni, na sedežu Inštituta za raziskovanje krasa. To je edina svetovna zveza s sedežem v Sloveniji, obenem pa tudi veliko priznanje za inštitut. Mi se trudimo že leta razvijati naš inštitut, naše krasoslovje, kot eno izmed najbolj pomembnih mednarodnih središč, tako raziskovalnih kot tudi študijskih. In kar dve takšni priznanji smo v zadnjih letih pridobili. Eno je to, da se je mednarodna speleološka javnost odločila in si izbrala sedež za te zveze, Mednarodne speleološke zveze, prav na Inštitutu za raziskovanje krasa, in je nazadnje, da obeležujemo 50. obletnico tu pri nas in seveda lansko leto to, da je naš doktorski študij postal mednarodno študijsko središče UNESCO. To je edino takšno središče na svetu. Zdaj pa imamo že nove cilje, želimo si počasi organizirati oziroma ustanoviti evropski laboratorij, evropski krasoslovni laboratorij, kjer bi povezali še bolj vse raziskovalce krasa z cele Evrope. Za pomoč smo prosili tudi komisarja za znanost, evropskega komisarja, in prvi odmevi iz Bruslja so že prišli, dobili smo podporo, zaenkrat še takšno spodbudo. Upam pa, da bomo sčasoma pridobili tudi projekt, nekaj poti je bilo odprtih in lahko začeli zbirati tudi opremo in začeli pripravljati ta laboratorij. 50. obletnico zveze, ki danes združuje 54 držav in ki je od leta 2011 pridružena tudi Mednarodnemu svetu za znanost pri UNESCO, so slavnostno obeležili v Postojnski jami. Zagotovo ni bilo naključje, da se je v Jugoslaviji, ki takrat dejansko povezovala tako vzhod kot zahod, izbrali ravno Postojnsko jamo, katere poslanstvo je popularizacija jam, jamarstva in krasoslovja po celem svetu. To dosega z njeno lepoto, velikostjo, veličino in nenazadnje dostopnostjo, saj si jo je ogledalo že več kot 36 milijonov obiskovalcev, ki so na ta način spoznali skrivnosti podzemlja in zaradi tega se nad jamami navdušili in tudi drugod po svetu radi obiskujejo jame. Postojnska jama dosega to dostopnost tudi z prvo jamsko železnico, s prvim podzemnim poštnim uradom, s popularizacijo na način, da je živo vodenje v 5 jezikih, poleg tega pa tudi v audio vodenju v 15 jezikih in seveda z zelo pomembnimi dogodki, ki so se dogodili v njeni 200-letni tradiciji v Postojnski jami, če navedem zgolj nastop orkestra Milanske skale in pa ustanovitve Mednarodne speleološke zveze. Kot zanimivost povejmo, da je na prireditvi v Postojnski jami trobilni kvintet slovenske policije zaigral skladbo Fanfare, ki jo je leta 1965 prav za odprtje ustanovnega kongresa Mednarodne speleološke zveze napisal Alojz Srebotnjak. Takrat so poleg krasoslovcev jamo obiskale številne znane osebnosti iz javnega življenja.
Med pisi v knjigi visokih gostov pa smo zasledili tudi zapis Edvarda Kardelja. Želim kolektivu Postojnske jame, ki mu je zaupan v oskrbo ta dragocen biser naše zemlje, mnogo uspehov v nadaljnem odpiranju in oskrbovanju te jame in tudi osebnem življenju vsakega od članov kolektiva mnogo osebne sreče. V soboto 22. junija je Postojna gostila 21. regijsko preverjanje usposobljenosti ekip prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa, ki sta ga organizirala Rdeči križ Slovenije, območno združenje Postojna Pivka in Uprava za zaščito in reševanje Republike Slovenije izpostava Postojna o pomoči občine Postojna. Znanje je preverilo 9 ekipi iz Postojnske izpostave ter 2 ekipi sosednje Hrvaške. Skupaj pa je na dogodku sodelovalo preko 150 udeležencev. Najvišje število točk je v Postojni dosegla ekipa prostovoljnega gasilskega društva Cerknica. Drugo uvrščena je bila ekipa Rdečega križa Slovenije območnega združenja Sežana iz občine Hrpelje Kozina. Tretje uvrščena pa domača ekipa civilne zaščite občine Postojna. Preverjanje znanja je potekalo na 4 ocenjevalnih terenem pri kaznem delovišču, na glavnem mestnem trgu, na Soviču, ob strugi reke Pivke pri Postojnski jami, srednji gozdarski in lesarski šoli ter pred osnovno šolo Miroslava Vilharja, ki so ponudila prikaz situacij vsakdanjega življenja. Bolničari so se tako srečali s posledicami plazu, nesreče v gozdu, poplav, kolesarske nesreče in zastrupitve z ogljikovim monoksidom. Kot so poudarili slavnostni govorniki, je namen tovrstnih preverjanj predvsem utrjevati znanje za posredovanje ob morebitnih masovnih ali naravnih nesrečah, saj ekipe prve pomoči civilne zaščite in Rdečega križa lahko nudijo učinkovito in nepogrešljivo podporo ostalim pripadnikom enot zaščite in reševanja. Z javnostjo in umestitvijo tovrstnih dogodkov v urbana okolja pa organizatorji želijo prvo pomoč približati širši javnosti in prebivalcem predstaviti, kako funkcionirajo ekipe prve pomoči. Poudariti je potrebno velik pomen znanja iz prve pomoči, zlasti zaradi tega, ker 90% življenj na terenu rešijo prav laiki, se pravi tisti, ki imajo vsaj kakršnokoli majhno znanje o reševanju. Tako da je, smo dali velik, pač je to velik pomen glede samega zaščite in reševanja ljudi na terenu. V območnem združenju Rdečega križa Postojna Pivka so zadovoljni z uspehom domačih ekip. Moram reči, da so zelo uspešni. Njihovo znanje bi pohvalil. Res, da na tekmovanjih odločajo te majhne podrobnosti, ki jih določajo protokoli tekmovanja, kar je v realnem življenju praktično nepomembno. Tam se je potrebno vseeno tudi znajti in veliko krat uporabiti stvari, ki niso točno v teh protokolih tekmovanja. Tako da ja, njihovo znanje je zelo veliko in velika pohvala vsem tekmovalcem. Po uradnem zaključku regijskega preverjanja usposobljenosti ekip prve pomoči je potekala še podelitev priznanj civilne zaščite Republike Slovenije, ki so običajno podeljena ob 1. marcu, svetovnem dnevu civilne zaščite. Vendar se letošnje slovesnosti v Divači nekateri niso udeležili, nekaterim pa so bila priznanja dodeljena pozneje. V letu 2014 so regijo zaznamovale številne naravne nesreče in pri odpravi njihovih posledic so sodelovali pripadniki sil zaščite in reševanja, organizacij, zavodov pa tudi podjetij vojske. Opravljeno je bilo veliko število ur. Zato se je poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije odločil, da ob že dodeljenih bronastih znakih civilne zaščite podeli nekaj leteh še naknadno. Tako so bronasti znak civilne zaščite kot enkratno zahvalo za požrtvovalno in uspešno opravljanje nalog zaščite in reševanja prejeli Mihaela Smrdel, Marjan Marinšek, Regijski center za obveščanje Postojna, Mateja Jelerčič, Aleš Klemenc, Erika Dekleva, Urban Pinter, Branko Rupnik, Marko Simšič, Aleš Bele, Sandi Curk, Radio 94, Gasilska zveza Postojna, Sveto Kravanja, Društvo tabornikov, Rod Kraški viharniki Postojna, skauti Stek Cerknica 1, Gorsko reševalna služba, reševalna skupina Postojna, Nujna medicinska pomoč Postojna, taborniki Rod Jezerska Ščuka Cerknica, Izidor Sedmak, Andrej Šestan, Goran Krebel, Aleš Poniš in Primož Bajec.
Prejšnji teden, 13. junija, je v soboto v kulturnem domu Miroslava Vilharja v Planini potekala 10. obletnica delovanja vokalne skupine Unica. Gostje so prisluhnili domači vokalni skupini in gostujočemu moškemu pevskemu zboru Studeno. Vokalna skupina Unica se je razvila leta 2008 iz mešanega pevskega zbora Planina. Trenutno je sestavlja le nežnejši spol, vodi pa jo prejemnica srebrnega priznanja občine Postojna Florjana Vlaga. Pravzaprav se ukvarjam z vokalno glasbo že celo življenje in ko smo se preselili v Planino, tukaj ni bilo pevskega zbora. Šla sem od hiše do hiše in vabila dobesedno vse krajane, če bi se pridružili, če bi pač sledili moje ideje in se pridružili in ustanovimo pevski zbor Planina. No, ideja je padla na plodna tla in res smo v jeseni že začeli prepevati. Koliko članic je v vokalni skupini Unica? Predhodno je bila to mešana vokalna skupina, kjer nas je bilo 12-13, zdaj smo pa samo še gospe in dekleta in nas je ravno tako 12, tako da smo še vedno nekako vokalna skupina, ne še zbor. Kaj vas pa povezuje med seboj? Seveda veselje do petja, nedvomno pa tudi druženje. No? Imamo pa vse zelo, nekako bom rekla, smisel za organizacijo prireditev, rade tudi to počnemo in se trudimo v to smer. Najbolj so seveda ponosni na Ravbarjev večer, ki ga je med drugimi zasnovala tudi vodja vokalne skupine Unica. Zaznamovali pa so jih tudi drugi dogodki. Seveda moram najprej omeniti Ravbarjev večer, ki smo ga pač si mi nekako zmislili, ne? In smo ga 9-krat že izvedli, pa tudi nastopi na reviji Primorska poje, vedno zasnujemo nastop projektno, se pravi imamo neko zgodbo, povemo s vami pesmimi, pa tudi gostovanja na Trstu, v Puli, pa druge po Sloveniji. Florjano Vlaga spremlja glasbo od rojstva. Zanimanje za njo se je začelo že v otroštvu in nadaljevalo skozi šolanje vse do danes. To mi je bilo položeno že nekako vzibovno. Torej, starši moji, pa stari starši so se ukvarjali z vokalno glasbo, potem pa sem jaz to nadaljevala nekako ves čas v šoli, srednji šoli, na fakulteti, pa seveda tudi zdaj, no, kar ne gre brez tega, no, nekako. Ker se je letos končno začela obnova Ravbarjevega stolpa, člani kulturno-umetniškega društva Planina žal ne bodo uspeli organizirati Ravbarjevega večera. Vendar pravijo, da jih to ne moti, saj v tem trenutku najpomembnejše popravilo stolpa. Ja, zelo smo se trudili, no, premakniti to, da bi se stolp obnovil in zdaj se res obnavlja in smo zelo zadovoljni, vsi planinčani, sploh pa kudovci, a ne? Tako da mislim, da smo, kar nam se zdi strašno fajn, ne? In nas to, da letos ne moramo imeti Ravbarjevega večera, ki bi bil sicer že 10, popolnoma nič ne moti, ker to lahko naredimo kadarkoli kasneje, smo prepričani, da bo ta možnost, no, letos imamo pa današnji celovečerni koncert, ki bo pa nedvomno ravno tako prijeten. Florjana Vlaga ocenjuje obisk krajanov na prireditvah pozitivno, vendar si želi, da bi bilo med gosti več mladih. Ja, sem zelo zadovoljna. No. Moram reči, da tudi za 8. februar, ko imamo vedno proslavo v okviru kulturno-umetniškega društva Planina, pa za novoletni koncert ali prireditve v splošnem, krajani so kar pogosti gostje. Je pa res, da bi želeli mogoče malo več mladih. No. Vem, da mladi so strašno zaposleni, imajo cel kup enih hobijev, ampak mislim, da je treba tudi amaterski kulturi dati nekaj časa, ker sicer, se veste, če ni šole in kulture, potem vas ni več vas. Krajani so s prireditvami v Planini zadovoljni, želeli bi si jih še več. Ste zadovoljni s prireditvami v Planini? Ja, še kar dosti se dogaja, glede na število ljudi, ki jih obiskuje. Tako da so organizatorji precej prizadevni, da se pač pripravijo vse to čas in stroške investirati v to, da se nekaj dogaja tle. Mislite, da bi moglo biti več? Ja, lahko bi jih bilo več, ampak glede na razpoložljive možnosti je to zelo dobro, kar je. Ste zadovoljni s prireditvami v Planini? Ja, ne spremljam lih pogosto, ker v Postojni živim, no, ampak kar je, če uspem, pa grem na take kulturne igre, pa pevske zbore grem. Kako pa to, da ste se odločili, da boste danes prišli sem? V bistvu me je sestra prepričala, ki je tudi želela slišati ta koncert ob 10. obletnici in sem tudi jaz se potrudil pride z njo. A kaj hodiš na prireditve v Planini? Malo. Pa so ti všeč? Ja. Zakaj si pa danes prišla? Vem. A boš poslušala pevski zbor? Ja. Ostoga mostiča, sila
Plesalci iz plesne šole Urška Postojna so v minulem tednu uspeli pregnati poletni dež in s pestrim programom na Titovem trgu že tradicionalno odprli turistično sezono v Postojni. Na prireditvi, ki nosi simbolično ime Plesni pozdrav turizmu, je zaplesalo 170 otrok. Danes smo videli veliko število plesočih otrok, razigranih, ki so na koncu sezone zaplesali svojim staršem in predvsem na prireditvi, ki je namenjena otvoritvi turistične sezone oziroma prireditev na samem trgu, na katerem se nahajamo. Kaj pa pomeni ta predstava? Je sezone konec ali sledi še kaj? To je, danes smo zaključili plesno sezono, to običajno oziroma navadno plesno šolo, medtem ko tekmovalci pa imajo še nastop na državnem prvenstvu. Te dni se intenzivno pripravljajo, naslednji teden od nedelje do nedelje pa so vsak dan na tekmovalnem parketu. Kjer jih bo spremljal tudi njihov trener Uroš Sihur. Ja, v plesni šoli Urška Postojna učim že tretje leto zdaj. Pionirji, mladinci, člani, to so pionirji so do 12 let, mladinci od 12 do 15, pa člani 16+. Torej, to so ravno skupine, ki tudi tekmujejo. Kaj trenutno delate? Slišim, da se pripravljate na tekmovanja. Ja, glih čez en teden imamo državno prvenstvo v hip-hopu in v street dance-u, na katerega se pač zdaj trenutno ful pripravljamo. Imamo ful dodatnih treningov, pa vsega malo naporn tudi. Danes še tukaj le produkcijo, ampak uživamo, ko mi čakamo. Če bodo dobri rezultati, kaj sledi potem? Septembra, ko se nova sezona začne, tudi nova šolska sezona, sledi odhod na svetovno prvenstvo. Držimo pesti, da se uvrstimo, to je to. Tekmovalkam je bilo videti, da jim tudi naporne priprave na tekmovanja ne pokvarijo neskončnega veselja do plesa. Plešem že od tretjega leta starosti, tako da bo zdaj že na 17 let. Plešem hip-hop v Urški Postojna, tako da... Kaj pa ti pomeni ples? Ja, ples pač je kar del mojega življenja. Pomeni meno sprostitev, ko pač prideš v plesno dvorano, daš vse misli pročno, tako da, pa tudi neka vrsta rekreacije, no, da si v kondiciji. Pa se mogoče nameravaš tudi profesionalno ukvarjati s plesom? Ne, mislim sam tako, pač zase, nimam nobenih planov. No. Plešem rada zato, ker mi je ples všeč in zato, ker rada tekmujem in ker spoznavam nove prijatelje. In pač, ker mi je lepo pri plesu in imamo dobrega trenerja. Pa kaj, je ples tvoja najljubša aktivnost v prostem času? Ti ni problem, kadar imaš prosti čas iti plesati, ni, ne? Ne, ni, ne. Kaj bi tudi druge otroke povabila k plesu? Ja, bi, ja. Kaj? Zato, ker pač ples, pri plesu se giblješ in je tu ful dobro za svoje zdravje in pač tudi, da se malo naučijo plesati. Kaj ti je najljubše pri plesu? Pri plesu mi je zelo lepo, ko se sprostimo, se družimo s prijateljci, potujemo v druge dežele po vsem svetu in trener je ful prijazen. Plešem rada, da se sprostim, najdem si nove prijatelje, različne plese, pa tudi trener je zelo dober, daj tudi pokrči na nas in to je vse. Kaj si spoznala dosti novih prijateljev v plesni šoli Urška? Ja, ful, ja. Se družil ste tudi drugač izven kluba? Ma kdaj, ja, kdaj pa ne. Ples pa postaja vse bolj priljubljen tudi med odraslimi ljudmi, ki na ta način zdravo, zabavno in nadvse družabno preživljajo svoj prosti čas. Ja, odraslim zelo velik pomen ples, ne? Namreč odraslim je bolj kot neka zabava, je tudi rekreacija. Skratka, uživajo, trenirajo, se zabavajo v tem smislu. Zagotovo pa je tudi zelo dobra stvar za zdravje, ne? Tako je, drži. Ne samo, da je zabava, je tudi predvsem za zdravje pomembno, kar je v današnjem času velik poudarek na to, ne? Ples pa je zagotovo ena taka stvar, pri kateri v bistvu celo telo dela, ne? Mišice, vse. Tako je, ne samo možgani, ker si moramo zapomniti same korake, praktično celo telo dela, ne? Se pravi od glave, rok, noge, vse praktično dela, maksimalno. Postojni je v soboto 20. junija potekal že drugi mednarodni balinarski turnir pod imenom Pokal Postojnske jame.
Zaradi slabega vremena se turnir ni mogel odvijati na odlično pripravljenem štiristeznem balinišču, vendar so se mladi balinari in balinarke v zeleni dvorani vseeno pomerili v treh disciplinah, na tančnem zbijanju, dvojicah in štafeti. Tukaj je danes turnir za pokal Postojnske jame. Se tekmuje v treh disciplinah, se tukaj spol še šteje, to so v dvojicah, v izbijanju štafetno zbijanje in natančno zbijanje. Tako da dobimo zmagovalce in dobi ta prelep pokal Postojnske jame. Nastopilo je 8 ekip iz Hrvaške, Srbije in Slovenije. Tukaj imamo iz Srbije 2 ekipi, to so mestne reprezentance, mest, se pravi Sombor, Ruma, potem so iz Hrvaške Crikvenica pa Reka, imamo še iz Slovenije Sežano, Hrvaška Slatina in 2 naše ekipi domače Postojnske jame. Pavel Švara je izpostavil, da je pri baliranju najbolj pomembna predvsem natančnost. Prepričan je tudi, da je ravno pojav novih disciplin pripomogel k vse večjemu zanimanju mladih za ta šport. Pomembne stvari so tako pri balinu, je bližanje in zbijanje. Obe so pomembne, danes je bolj poudarek na zbijanju, zato imamo tudi recimo štafetno zbijanje pa natančno zbijanje in ravno tako v dvojici treba tudi je potrebno zbijati. Tako da je poudarek na mladih je to bolj zbijanje, zato ima tudi bolj privlačen šport balinarski. Mlade privlači te discipline nove, to je bolj na zbijanju, to je zanimiva stvar, ker treba tudi psihično-fizične priprave. Zakaj se je odločil ravno za balinanje, smo povprašali tudi Matica Lulika, ki v Postojni trenira že nekaj let. No, mene je k temu privleklo, smo imeli v šoli na izbiro pri športnem dnevu tudi balinanje in sem rekel, zakaj pa ne, pa bi enkrat tudi probil. In sem si najdel dobro družbo in tako in me veseli, ne vem, sproščena družba, ni sekiranja, dobro, živčnost je prisotna tudi pri tem športu, ampak ne vem, to delam iz veselja. In koliko časa že treniraš? Treniram že od 6. razreda osnovne šole, to bi bilo 8-9 let. Tako pa je dosti mladih ali imaš predvsem starejšo konkurenco na tekmovanjih? Pa danes se nabira vedno več mladih v tem športu, no. Čeprav je tudi starejša konkurenca, tako da se kar lepo ujamemo v klubu. Najboljše ekipe turnirja so bile ekipa Reke, ki je zasedla odlično prvo mesto, na drugo mesto so se uvrstili domačini Postojnska jama, na tretje mesto pa še ena hrvaška ekipa iz Crikvenice. Zabeležili so tudi nekaj osupljivih rezultatov rekordne vrednosti. Omogočimo počitnice vsem otrokom. Vaš SMS otrokom prinese sonce, morje, smeh. Pošlite ključno besedo ZPMS 5 na 1919 in prispevali boste 5 evrov za počitnice otrok iz socialno ogroženih družin. Omogočite počitnice vsem otrokom. Več o humanitarni akciji www.zpms.si.